Dobrodošli lepo ponovno v moj kanal, kot obljubljeno, danes imamo spet novo vojskovodjo, ampak danes bomo šli vse tja dol do Škotske. To so bili časi, ko je Anglija osvajala škotski predel in bomo govorili o Williams Wallace. On je bil škotski vitez oziroma vojak, ko je Anglež zauzel Škotsko, se je oprl proti Angležem, koloniji, ki je zauzela in se bojeval za svobodo, da škotsko svobodo je bila škotska svobodna, kot je bila. Danes bom pa skoristil artificialno inteligenco. Zakaj? Ker včasih meni, da se v bistvu razlagam zadeve, ne znam, če jih čisto točno, pa se malo zahaknem, ne, tu pa tam pa nekaj In se rekel, nač, bom skoristil to tudi artificialno inteligenco, da opisuje vojskovodjo zgodbo namesto mene. Pa dajmo si poslušati to zadevo. Dobrodošli v YouTube kanal Braveheart 117. Danes bomo govorili o naslednjemu vrhunskemu vojskovodji, in sicer o William Wallace. Je bil škotski vojak in nacionalni junak, ki je živel v 13. stoletju. Najbolj znan je po svoji vlogi v škotskem uporu proti angleškemu vladanju, ki je pripeljal do ključnih bitk, kot je bitka pri Stirling Bridge leta 1297. Njegov boj za svobodo je simboliziral odpor proti angliškim osvojiteljem, kar ga je postavilo v središče škotske nacionalne identitete. Wallace je bil ujet in usmrčen leta 1305, njegova zgodba pa je bila kasneje popularizirana v filmih, najprej v Braveheart. Njegove ideje o svobodi in neodvisnosti še vedno odmevajo v škotski kulturi. No, evo, zdaj pa gremo še na zaključek, bo tudi moj robot povedal zaključek, zakaj pa ne. Pa dajmo se poslušati zaključek. Videi se nahajajo zgoraj po linkih 1, 2, 3, 4 in put videjev na voljo in hvala, da ste zdržali z nami. Se vidimo naslednjič z novim zgodovinskem legendarnemu vojskovodji, in sicer Hannibal Barker, Kartežin in general. Pa lep pozdrav, pa ne pozabite lajkat in napisati kakšen komentar, še posebej v opisu kanal Shorts 117 na YouTube. Lep pozdrav. To je to, pa se vidimo naslednjič. Adijo.